Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, dragi prijatelji, ponovno pozdravljeni, da me slišijo v prostorih Študijskega centra za narodno spravo. Današnja okrogla miza je posvečena razmišljanjem o slovenskem zgodovinopisju danes. Mece smo povabili ugledne zgodovinarje, tukaj med nami so dr. Tamara Gliser Pečar, dr. Janko Prunk, dr. Stane Granda, dr. Igor Grdina in pa gospod Jože Režman, s katerim bova potem zamenjala mesti, ker pač je premalo prostora, da bi bili vsi zdaj naenkrat spredaj. Torej še enkrat lep pozdrav in predvsem prisrčna hvala, da ste se odzvali našemu vabilu, da boste prispevali k razpravi, k refleksiji, ki je seveda tukaj zdaj še kako potrebna. Pa se zdi, da mnogokrat umanjka oziroma se o zadregah in preprekah na poti iskanja zgodovinske resnice premalo sliši. Naj že kar takoj na začetku podarim, da smo povabili več zgodovinarjev, kot pa jih bo nastopilo v tem uvodnem delu okrogle mize. Nekateri so se upravičili iz različnih razlogov, drugi niti tega niso storili. Ampak seveda nič ne zamerimo, pomembno je, da se pogovarjamo. Odkrito, strpno, argumentirano. In to vrstnih razprav med slovenskimi zgodovinarji žal precej pogrešam. To je uvodnim prispevkom bo sledila razprava, za katero smo sodelavci študijskega centra predlagali naslednja izhodišča. Trenutno stanje v zgodovinopisju in kriteriji raziskovanja v zgodovinski stroki, spodbujanje kritične, argumentirane in strokovne razprave oziroma razprave nasploh znotraj stroke, problem tako imenovane revizije v zgodovinopisju oziroma pojmovanje revizije kot nekaj negativnega, tako imenovano izrabljanje zgodovine v politične namene, preseganje ideološkosti v zgodovinopisju in ne nazadnje konkretni problemi oziroma težave v zgodovinopisju, se pravi financiranje, razpisi in tako dalje. Dovolite, da v svojem kratkem uvodnem prispevku poudarim zgolj nekatera splošno teoretična izhodišča. Nam znano je, da si mora znanost nenehno truditi za svoj položaj v družbi, boriti se mora za normalne eksistenčne pogoje, se pravi za javno in drugačno financiranje, pa tudi za avtonomijo znanstvenega ustvarjanja, za pravico in dolžnost, da si lahko v stran od vseh pritiskov prizadeva za svobodno produkcijo znanstvene resnice, kar je temeljno poslanstvo znanosti. Toda znanstvena produkcija ni dogma. Namreč znameniti družboslovec Anthony Giddens trdi, citiram, ena od glavnih potez, ki pomaga značilno razlikovati znanost od drugih tipov sistemov idej, kot naprimer religioznih, je predpostavka, da so vse znanstvene ideje odprte za skupno kritiko in revizijo strani znanstvene skupnosti. Konec citata. Dovolite mi, da se naslonim na razmišljanja enega najboljših zgodovinarjev 20. stoletja, Francoza Marka Bloha, ki je oče tako imenovanega integralnega oziroma problemskega zgodovinopisja, obenem pa tudi žrtev nacizma, ustreljen leta 1944. Bloh opredeljuje zgodovino kot, citiram, znanost, ki se razvija. Če ne ostane znanost, se mora premikati, mora iti naprej bolj kot vse druge in se ne sme zaustavljati. Zgodovina ne sme sedeti pri miru, ne sme biti zgodovinski uradnik, stopati mora naprej, zvest svoje dolžnosti, raziskovalca in pustolovca. Konec citata. V današnjem času je sicer zgodovina prepoznana za vedo s strogo znanstvenim aparatom, zgodovinska dejstva pa vendarle niso objektivni pojavi sami po sebi, pač pa jo pišejo vedno nove generacije skozi prizmo novih podatkov, danega kulturnega okolja, vrednot in razumevanja. Zgodovinari naj bi res da stremeli k čim bolj objektivnemu zgodovinopisju, vendar pa to nikakor ni zgolj in samo nizanje zgodovinskih dejstev, pač pa je nujna tudi njihova interpretacija. Dejstvo je, da se resnica ne razodene sama od sebe, zgodovina pa ne obstaja, dokler je ne ustvarimo. Kot je dejal Bloch, je preteklost danost, ki je nič več ne bo spremenilo, poznavanje preteklosti pa se razvija in se nenehno spreminja in dopolnjuje. Mimo grede, prejšnji teden sva se na mednarodni konferenci v Belgiji srečala s svetovno znanim zgodovinarjem Normanom Neimarkom iz Univerze Stanford. Priporočil mi je svojo najnovejšo knjigo in poudaril, da je napisana na temelju
tako je rekel, ogromno podatkov, ki jih je dobil v zadnjih 10 letih v novo odprtih ruskih arhivih. Seveda bom knjigo z veseljem prebrala, nisem pa prepričana, če ne gre morda za, naj malo karikiram, revizijo zgodovine. Kaj pa zgodovinopis je na slovenskem? Večkrat se zdi, da nekateri naši znanstveniki trdno stojijo na okopih starih, že preživetih znanstvenih dognanj. V skladu s starim refleksom presojajo, kaj je dobro in kaj ne. Mimo grede, Bloh ni maral zgodovinarjev, ki bi razsojali, ne da bi razumevali. Še posebej se to dogaja s tako imenovano teorijo o narodno-osvobodilni borbi, ki se ponovno vzpostavlja kot vzvišena in nedotakljiva, zamrznjena zgodovina. Nobene kritike, nobenega pomisleka, kaj šele revizije. Zdi se ravno obratno. Ponovno smo priče celo glorifikaciji zgodovinskih osebnosti, pojavov in procesov, ki so v skladu z novo odkritimi zgodovinskimi viri še kako potrebni znanstvene, torej poglobljene, kritične in vsestranske obravnave. Ta drža, ki spreminja znanost v dogmo, prinaša različne nagrade, a v bistvu pomeni nadaljevanje tako imenovane angažirane znanosti, značilne za pogoje delovanja v totalitarnih režimih, ko se je interpretacija preteklosti podrejala potrebam dnevne politike. Tako je bila na primer šolska verzija zgodovine predstavljena kot popolnoma točna podoba dogajanja v preteklosti, jezik zgodovinopisja in zgodovinskih učbenikov pa je mnogokrat služil širjenju stereotipov, predsodkov, celo spodbujanju sovraštva in nasilja. Nekateri slovenski zgodovinarji, politiki in dežurni komentatorji bodo seveda še naprej hiteli z zavračanjem tako imenovane revizije zgodovine, čeprav ima pri tem njihovem početju zgodovina kot znanost bore malo opraviti. Kolega dr. Grdina je v svojem nastopu na Slovenski matici pred ne tako dolgo časa dejal, citiram, kdor se boji revizionizma, se trese zaradi svojih neupravičeno pridobljenih privilegijev, tako v zgodovini kot na drugih področjih. Konec citata. Situacija na slovenskem se je žal tako ponovno razplantela v nedostojno ideološko obračunavanje, pri čemer si nekateri, ki se štejejo med znanstvene kroge, ne pomišljajo niti pred pritlehnim osebnim blatenjem. V kombinaciji z intenzivnim oživljanjem revolucionarne retorike in ponovno afirmacijo totalitarnih simbolov se zdi, da se približujemo tisti situaciji, ki jo je eden od uveljavljenih teoretikov demokracije, Anglež John Keane, definiral kot spominjanje napačnih stvari iz preteklosti, kar je po njegovem mnenju nevarno za demokracijo. K resnici in umiritvi strasti pa nas bodo popeljale le tiste znanstvene raziskave, ki bodo strokovno podkrepljene, ne pa raziskave, ki so pisane na podlagi vnaprejšnjih sodb in obtožb ali vezane na politične interese. Naj še enkrat poudarim svoje mnenje, da bi se morali slovenski zgodovinarji več pogovarjati, in to odkrito, strpno in argumentirano. Nimam nič proti, če so mnenja še naprej različna, sem pa proti osebnim diskvalifikacijam na račun mnenja, ki ga zagovarjaš. To je namreč ostanek ideoloških obračunavanj s preteklostjo. Obžalujem pa očitno dejstvo, da so slovenski zgodovinarji, tako kot slovenska družba, ob obravnavanju kršenja človekovih pravic, genocida, zločinov proti človečnosti iz časa totalitarnih režimov še vedno razdeljeni. Stare travme in nezaceljene rane še vedno bolijo. Še vedno si nismo pripravljeni izreči obžalovanja, prošnje za odpuščanje in si odpustiti. Za konec naj se spet vrnem k Blohu, ki je priporočal, naj zgodovinar pripoveduje o zadregah in zgodovini svojega raziskovanja. Naj torej opozorim na eno od zadreg, s katerimi se raziskovalci študijskega centra vsakodnevno soočamo. Namreč med ljudmi, med Slovenci je še vedno prisoten strah, da bi povedali, kaj so hudega doživeli v času med in po vojni. Ljudje si ne upajo spregovoriti. Močijo tudi ljudje z druge strani, ki niso bili žrtve. Ali ni ta molk, strah, pravzaprav znak, da je v slovenski družbi nekaj zelo bolnega, nekaj, česar se moramo končno z vso resnostjo lotiti in skušati postaviti zdrave temelje za vnaprej. To pa pomeni odpraviti strah, ki je prisoten v vsakdanjem življenju, na svoj način pa živi tudi v znanosti. Hvala lepa za vašo pozornost.
Predajam besedo doktorici Biser Pečarjevi in jo prosim, da potem naprej moderira to okroglo mizo in razgovor. Vse prav lepo pozdravljam in seveda tudi zelo obžalujem, da ni prišlo več zgodovinarjev, da bi končno vendarle enkrat prišli do dialoga, ki je nujno potreben v Sloveniji. Pred nekaj dnevi mi je nekdo vprašal, če ima nekatoličan sploh možnost, da pri meni naredi izpit. Ne glede na to, da je vprašanje izredno nesramno, provokativno in da me seveda nikoli ne zanima, kakšne veroizpovedi kandidat pripada oziroma ne pripada, zanima me samo, če obvlada snov, izvira to vprašanje iz stanja duha, ki ga trenutno doživljamo. Seveda vemo, da so profesori na univerzi in tukaj sploh ne mislim samo na zgodovinarje, ki ocenjujejo po svoji politični pripadnosti. Prav sedaj smo namreč priča preinterpretacije osamosvojitve. Pa seveda so bile že pobude, da bi v ustavo zapisali pridobitve narodno osvobodilne borbe, da potem seveda nihče ne bi smel več javno premišljevati o zločinih, ki so bili storjeni v njenem imenu. Prostor zgodovinske stroke v Sloveniji je ideološko popolnoma razdeljen. Žal ni diskusije med zgodovinarji, ki zastopajo različna stališča, kot je to običajno v zahodnem svetu. Medtem, ko je bilo komunistično zgodovinopisje propagandno sredstvo v rokah komunističnih oblastnikov, mora zgodovinopisje v demokratični družbi najti pot nazaj k znanstvenim pravilom stroke. Nova interpretacija zgodovine je potrebna in sicer interpretacija, ki odstrani potvorbe in odloži plašnice na očeh, taka, ki je zastavljena nepristransko, brez predsodkov in brez vnaprej določenega rezultata. Zgodovinopisje kot znanost, to je vsekakor konsens resnih znanstvenikov v celotnem svobodnem svetu, pa je zadolženo zvestobi dejstvom, s drugi besedami, zgodovinski resnici. Delo zgodovinarja, če ustreza prizadevanju za največjo možno objektivnost in samo v tem primeru lahko govorimo o korektnem zgodovinskem delu, ne more biti v skladu naprej predvidenimi rezultati, tudi ne sme biti vezano na določeno smer, njegov cilj ne more biti opora določene svetonazorske drže ali celo podpiranje določene organizacije. Zgodovinska znanost mora biti v svojih izjavah jasna, neprizanesljiva, pa čeprav se ima to še vedno za neprimerno strogost in trmo, da se celo za radikalnost. Politiki lahko taktizirajo, morajo sklepati kompromise tudi tu in tam včasih kaj spregledati. Zgodovinska znanost mora biti nepodkupljiva in resnična, sicer ne bi mogla nuditi politiki nobene osnove za vedno bolj nujno, zajemno podporo za kompromise in obzirnost. Seveda je razumljivo, da imajo tisti, ki so bili prej v službi režimske politike, težave. Mnogi še vedno menijo, da morajo služiti političnim ciljem, ki jih imajo za pravilne. Po drugi strani pa marsikje prevladuje mnenje, da ne pozabimo ali vsaj zatisnemo oči pred določenimi dejstvi. To pa je napačna pot za pospeševanje miru in sodelovanja. Nič ne sme ostati zamolčano in pozabljeno, ničesar ne smemo že kar naprej opravičiti ali omiliti. Kajti ravno takrat, ko vse pošteno razkrijemo, vodi tudi temno ozadje v več svetlobe, k več skromnosti, k manj ošabnosti do drugih in tako k boljšemu osebnemu razumevanju. Skupina zgodovinarjev je namesto, da bi podprla ali celo sprožila strokovno diskusijo o spornih vprašanjih, v dnevnih časopisih pred leti ob
objavila izjavo o tako imenovani zaskrbljenosti, v kateri je nasprotovala reviziji zgodovinopisja in diskreditirala drugače misleče zgodovinarje. Revizija pa je prav nasprotno inštrument, katerega se mora posluževati vsak zgodovinar, in to neprestano, če odkrije nove dokaze, nove vire, nove dokumente. Tisti, ki se tega ne drži, deluje v nasprotju s pravili stroke. Pri nekaterih je zelo razširjeno selektivno uporabljanje gradiva in publikacij. Ne gre za to, da nekdo nekaj spregleda, tega enostavno zaradi množine publikacij ne moremo preprečiti, pa če smo še tako natančni, gre za sistematično in vnaprej določeno izločevanje nekaterih avtorjev in njihovih del, pa tudi določenih tem. Tako je na primer išlo obširno delo Slovenska novejša zgodovina 1848-1992, ki ne omenja škofa Antona Martina Slomška. Ker so s kolegom Grdino to kritizirala, je eden naših kolegov napisal, da to delava iz osebne užaljenosti. Če delamo tako, potem je velika nevarnost, da spodrsnemo iz področja znanosti v področje propagande. Pri nas je neke vrste nenapisano pravilo, ki vsakega, ki se tega pravila ne drži, postavi v kot tako imenovane reakcije. Pravilo se glasi, da je kritika NOB nedopustna in to ne glede na zločine, ki so bili storjeni v njenem imenu. Če se nekdo vseeno dovoli nepristranski pogled na vojno dogajanje, potem sledi diskvalifikacija. Umetno se zgradi neka opozicija, ki gre popolnoma mimo argumentacije diskusijskega nasprotnika, potem pa se domnevno nasprotstvo temu stališču pobija. Naenkrat se znajde kritik v kotu zagovornikov fašizma in nacizma, kamor sploh ne spada, čeprav se je prav nasprotno vsem svojem delu zauzemal za to, da se kršitve človekovih pravic in totalitarnih sistemov ocenjuje po enakih kriterijih. Tega mehanizma se poslužujejo nepošteni debaterje po vsem svetu, v politiki in v drugih področjih. Seveda se neodvisni zgodovinar ne more in ne sme ozirati po politični vremenski napovedi, ostati mora zvest dejstvom. Jela Leyler je v komentarju strnila vzorec takih kritikov, citiram, rečeno grobo, kadar pol preteklo zgodovino stroka ovrednoti pozitivno, res so se dogajale tudi nekatere nepravilnosti in napake, potem je znanstvena, strokovna in objektivna. Kadar pa jo zgodovinski pregled preiskuje skozi optiko demokratičnih načel in razgalja tudi temno stran rdečega meseca, potem je neznanstvena in podrejena točno določeni vese katerih politiki. Na strokovni ravni zgodovinarjev zaenkrat še ni bilo temeljne debate o totalitarizmih. Kadar kdo načne to tematiko, je takoj ustavljen z argumentom, da je to delo že upravljeno oziroma da taka debata nikogar ne zanima. Nasploh je odprta diskusija, zamenjava mnenj na strokovni ravni brez deljenja med naše in vaše, pri nas na zelo nizki ravni. Ko je na 33. zborovanju Zveze zgodovinskih društev oktobra 2006 v Kranju skoraj prišlo do tega, da bi se predstavniki različnih pogledov vendarle enkrat soočili v odprtem dialogu, so prireditelji to preprečili s tem, da so nezaželjene porinili v posebno sobo. Mi s gospodom Dežmanom sva bila v tej posebni sobi, zato da so v pravo verni lahko ostali med seboj. Razprava v slovenskem zgodovinopisju pa je ne samo dobrodošla, temveč izredno potrebna, seveda na določenem nivoju, brez osebnih napadov. To pa nikako ne pomeni, da moramo biti vsi istega mnenja oziroma da ponovimo prakso preteklih dni in zapremo usta drugačnim srečim, tudi ne takrat, kadar je njihov prikaz
otipljiva neresnica. Tudi ob ustanovitvi študijskega centra za narodno spravo, ki ima za nalogo proučitev kršitev človekovih pravic in nasilja na Slovenskem, se je izkazalo nepripravljeno tistih zgodovinarjev, ki so podpisali imenovano izjavo oziroma če ne samo pri tej izjavi, ampak tudi na protestni prireditvi na Liberalni akademiji in je postalo povsem očitno, da nekatere zgodovinarjev moti že sama eksistenca tega centra, čeprav so podobne inštitucije domala vseh nekdanjih komunističnih državah. Kaj se lahko naučimo iz zgodovinopisja? Po mojem mnenju, mi zgodovinarji moramo stremeti nad tem, da se naša stroka čim prej osvobodi od zunanjih ideoloških in aktualno-političnih vplivov, samo tako bomo pridobili bodoči znanstveni razčaj, ki ne bo vpleten v včerajšnje politične bitke in ki bo stremel po resnicoljubnosti. Pri tem moramo položiti na mizo vse, kar nam je znano. Zaradi tega moramo nasprotovati zakonu, ki zapira arhivsko gradivo z očitnim namenom zaščititi tiste, ki so si v totalitarnih časih umazali roke. Med totalitarnim in demokratičnim svetom ni kontinuitete. Prav zato moramo odpreti arhive tajnih služb. Zgodovino lahko primerjamo z mozaikom. Čim več delov sestavimo, tem bolj avtentična je naša slika. Če zgodovinar služi političnim strategijam, postane propagandist in se prekrši proti temeljem zgodovinopisja, zvestobi dejstvom, demokraciji in svobodi znanosti. Njegovo delo, če ustreza prizadevanju za največjo možno objektivnost in sam v tem primeru lahko govorimo o korektnem zgodovinskem delu, ne more biti v skladu z naprej predvidenimi rezultati. Ne more biti vezano na določeno smer, njegov cilj ne more biti opora svetonazorske drže. Mi, Slovenci, pa se moramo naučiti, da ne moremo doseči notranjega miru in sprave s tem, da posiljujemo zgodovino, da zamolčimo važna dejstva, jih popačimo ali pa da poenostavimo pojave, ki potrebujejo diferenciran prikaz, seveda da tudi nekritično ne glorificiramo ali obsojamo. In mi, svobodni ljudje, pa moramo spoznati, da potrebujemo resno zgodovinopisje, ki je vezano izključno na resnico ljudje. V neki meri je zgodovina hrbtenica domoljubja, kar nima nič skupnega z nacionalizmom in fanatizmom. Brez zgodovine ni patriotizma. Kdor ne ve, odkot prihaja, ne more vedeti, kje stoji in kam gre. Ljudje morajo poznati zgodovino svoje dežele s vsemi pozitivnimi in negativnimi stranmi in razvoji. Prav zaradi tega se ne smemo slepo podati v odvisnost politikov in oblikovalcev javnega mnenja in se ne zadovoljiti s selektivnim prikazom, zahtevati moramo izčrpne informacije tega, kar je bilo. Tudi če to različnim skupinam, ki so na vplivnih mestih ali celo na oblasti, ne ugaja. Hvala lepa. Zdaj bi pa dala besedo profesorju dr. Janku Pronku, ki bo najbrž prikazal sporne točke našega zgodovinopisja. Prosim. Hvala lepa, spoštovane gospe, spoštovani gospodje. Jaz nisem pismo pripravil, čeprav sem o tem veliko razmišljal, kaj bi, ker mi arhitektka tega posveta je dala prosto na izbiro gospa Valičeva, kaj ne govorim. Govoril bom nekaj, kar imam v zadnje čase neko bridko izkušnjo z v stiku z študenti, kjer že dolgo poučujem zgodovino na fakulteti za družbene vede.
tam prihajajo slovenski maturanti, celo boljši na družbeno-poslovnega področja, kot so pa povprečni, to se pravi tisti, ki bi morali, za katere predpostavljamo, da morajo malo bolj zgodovino vedeti, bi se zgrozili, kako mečkeno znanje, kako pravzaprav napačno je to znanje, ki ga dobijo v srednji šoli, ki je odrasel vsega tega, kar je gospa Grisarjeva tle govorila. Zdaj neki iz te svetovne zgodovine še vejo, tako kot se spodobi v Evropi, ampak ko pa pridemo na slovensko zgodovino pisje, je pa tu en pravi pokrat. Jaz bom zdaj neki improviziral par ocen. Osnovno je, to ne bom ponavljal, ker kar je rekla kolegica Grisarjeva, je čisto točno, to je tudi moje mišljenje. Zato, da imamo predvsej napačnih predstav v zgodovini, je kriva naša hipertrofija ideološkosti v našem mišljenju. Kaj pa je to ideološkost? Ideologija, ideološkost je izkrivljena zavest. Mi smo nekako izkrivljeni. Kar vsi po vrsti. Zelo bolj, kot kar vedno to, če želim nekaj vrednotiti, vedno to vrednotimo v nekem evropskem kontekstu. Vrednoti se vedno v komparaciji z nekom drugim. In jaz imam neko izkušnjo iz Francije, iz Nemčije in tam vidim, da so daleč odšli od te ideološkosti. So mnogo bolj sproščeni, bolj se ravnajo po dejstvih. In zgodovina seveda mora izhajati iz dejstev. Iz dejstev in ta drugo, kar bi danes rekli, najbrž iz neke demokratične zavesti. Neke demokratične zavesti, kjer so v spredju vrednote človekova svoboda, človekove pravice svobodno izražati svoje prepričanje, demokracija in verjetno tudi svobodno gospodarsko dejstvovanje. Če iz tega izhajamo, potem bi marsikakšno stvar v naši zgodovini, marsikakšno dejanje, marsikakšno dogodek morali temeljito proučiti in ga seveda popraviti. Zdaj, gospa Grisarjeva je govorila o reviziji, jaz sem velikokrat o tem tudi govoril, bil od nekaterih, ki ustrajajo, da more kar tako biti, kot se je govorilo v zadnjih 60-ih letih, vedno kritiziram, da sem revizionist, sem rekel, jaz sem na to čisto ponosen. Zdaj bi tako rekel, morda je beseda sama nekak groba, ampak to pomeni, da mi sliko zgodovinsko spoznavanje, ne zgodovina, kakor se je zgodila, sliko, ki jo mi imamo v glavi, ki jo mi, iz katere se nekaj učimo, ki nam nekaj pomaga, vedno dopolnujemo. In tudi osnovni zakon zgodovinske znanosti, oče modernega zgodovinopisja, ob prvi polovici 19. stoletja, Leopold Ranke je bil, vsaka generacija si piše zgodovino na novo. Ampak na slovenskem je to tako nekaj groznega, vedno če, ti bi kar popravljal, kaj pa to, pred 40 leti smo tako govorili, a se ne spomniš, kaj naš profesor govoril, ti bi pa se zdaj nekaj kar na novo zmišljeval. Prav ja, za Božjo svetovolo, pri vseh znanostih je popolnoma jasno, da gre naprej. Nekega biologa, ki v neko umazano vodo iz neke lužice analizira, mu bojo ploskali, če najde nove bacile. Če pa jaz najdem neke, poprostite, metaforično, neke bacile v našem dogajanju, v naših dejanjih slovenskih, v naših zgodovinopisih, me bom treba nekaj zelo narobe. Pa ne iščem, veste, jaz samo bacile, pa samo nekaj negativnega, tudi pozitivno. Ampak neke nove stvari, pa ne? In seveda, veste, zakaj je treba revizirati zgodovino? Odkrivamo vedno nove vire, nove dokumente, nove podatke. Vse smo, te počasih mislimo, konc vse smo že videli, vse smo našli, pa se najdejo, ne? Pa se najdejo, ne samo globoko pod zemljo arheologi, tudi v raznih arhivih, ki so bili do nedavna zaprti. To je eno. In drugič, metode spoznavanja, proučevanja teh virov, tako imenane heuristične metode, da nam govoril zdaj nekaj zelo zapletenem znanstvenem jeziku, te metode se spreminjajo. In drugič, veste, zgodovinopis, zgodovinska veda, je vedno interakcija med objektivno
preteklosti, ki se je zgodila, in našim zavedanjem danes in našimi vprašanji, našo radovednostjo na to, kako se je zgodilo in kaj to danes nam pomeni. In da včasih smo se zelo veliko pred, v 20. stoletju Slovenci trikrat spraševali različne stvari. Najprej smo se spraševali o narodnem obstoju, kaj je tisto, ki je vodilo, da smo se ohranili kot Slovenci, to se pravi bilo narodna problematika v ospredju. Potem smo se v času socializma zelo veliko ukvarjali, ne, javnost in tudi zgodovinska stroka z socialnim vprašanjem, ne, če marksistično rečem, z osvoboditvijo dela in je bilo to v prvi vrsti in iskali vsakega, ki je neki enkrat rekel, naj živi delavski razred, tisti, ki bo nas napotegnil naprej. Ne. In danes imamo v ospredju neko stvar, ki je verjetno najbolj pomembna, je pa, kako se je svoboda človeška, posameznikova, družbena, narodna, uveljavila in človekove pravice na teh tleh, ki se jim danes reče slovenska država. Vidite, to se pravi, akcent našega interesa se je zelo prestavil in iz tega akcenta, iz tega stališča pogled nazaj je torej zelo, zelo torej različno vizuro, različno podobo slovenske zgodovine daje. Ko sem jaz hodil, veste, v srednjo šolo in potem na fakulteti, s pinceto smo iskali vsakega v drugi polovici 19. stoletja na slovenskem, če kje je rekel o Jugoslovanih, a ne? Danes nas tukaj zelo čisto nač več ne zanima. Kaj če zaoste? Ja. No, zdaj bi jaz o teh, jaz bi zdaj rad čist na kratko povedal, kolegi bodo me sigurno dopolnili, ker ne, o nekaterih teh problemih sta oba kolega, ki tu sedita, temeljite stvari napisala. O sedmih ključnih slovenskih dogodkih oziroma dejanjih slovenske vojne, ki nas danes konstituirajo kot slovenski narod, takšen, kakršen smo. Če bi teh sedem poglavij, teh sedem dejanj lepo nekako znali ljudem predstaviti, bi Slovenci bili mnogo bolj nacionalno zavedni, mnogo drugačen odnos bi imeli do teh temeljnih vrednot razsvetljenstva, ki se reče človekova svoboda, demokracija, poslovnost, poštenost, pravna država in tako naprej. Ampak v teh sedmih ključnih temah smo si mi Slovenci v javnosti in tudi slovenska zgodovinska znanstvena stroka zelo vsaksebna. Imamo mnogo bolj, jaz ne poznam naroda, ki bi o ključnih svojih temah tako zelo razcepljen, tako različen. Bom zdaj jih kar povedal. Prva tema je, in te so, večinoma je ta razcep in različen pogled na nje, stvar ideološkosti. To se pravi neke duhovne, svetovno-nazorske predispozicije, neki pa tudi, najbrž me bo kolega Gardina tudi dopolnil, je pa tudi danes stvar novih metodoloških pogledov. Nekateri želijo biti na vsak način modern, za vsako ceno, tudi za ceno nekih zelo, bi rekel, hecnih novih teorij. Ne bom zdaj jaz vsega posebej kritiziral, bom tako zelo sumarno to povedal. Prva tema, v kateri smo danes celo bolj razdeljeni v znanosti, kot smo bili kdaj prej, in tudi v javnosti, novinari pišejo, je zgodna srednjeveška zgodovina, ali če kratko rečem, zgodna slovenska družba, že tukaj bi me kdo rekel, kaj je slovenska, saj ni še slovenska, zelo karantanska družba, obred na knježjem kamnu in tako naprej. Danes neki zelo ugledni, akademsko, na najvišji poziciji, pravzaprav kar zanikajo karantanja, ni nič slovenska, se takrat ni še slovenstva, a ne? Se morda je malo to res, se takrat niso vedeli, da so tisti karantanci Slovenci, ampak iz tistega temelja se je potem razvilo slovenstvo. Veste, tem gospodov, kolegov, ki so drugač zelo pametni, marsikaj, to
vedno postavljamo vprašanje, pa povejte, kako je pa potem sploh do slovenstva prišlo, se v zgodovini se nič ne rodi kakor Feniks, kar nenadoma. To je neka evolucija, eno rase iz drugega. Kdaj se potem to slovenstvo rodi? In tukaj smo mi drugačni, mi, ne, ta modernistična revizija, ki nekateri pravijo, slovenstvo se pravzaprav pojavi šele v 19. stoletju. Manj kolega Gardina je o tem že veliko krat koloniziral, ta se ne bo obdržala. Jaz ne vem, ali nekateri to teorijo zaradi tega, da bi se ja distancirali od svojega učitelja, velikega učitelja, ker nas je marsikaj naučil profesorja Grafa Navarja, ker je zelo veliko stavil na karantanijo. In tudi cela naša, veste, moderna zgodovina temelji pravzaprav v karantanski teoriji, tam se začena neka prva iskrica slovenskega ljudstva, slovenske zgodovine. To je rekel imeniten človek v koncu 18. stoletja, Linhart, ki ga imamo še danes za enega imenitnih ljudi, v bistvu utemeljitelja modernega slovenstva. To je prva tema, karantanija. O tem bomo morali še zopet govoriti in še in še. Druga tema je, veste, vprašanje reformacije, protestantizma. Tukaj je tudi razkorak, nekaj časa smo ga zelo hvalili in jaz mislim, da je seveda treba do njega imeti zelo pozitiven odnos. Pustimo zdaj, kako je nekemu zelo konzervativnemu, vernemu katoličanu pri srcu, če govori, če protestantizem hvalil, pa najbrž tudi danes je v katoliški cerkvi vendar ekumenska, no, zelo prisotna je naš kardinal, je svoj pravzaprav avizo, a ne svojo pravzaprav moto svojega poslanstva, si sposobil iz Trubarja stati in obstati. In kdo je največji kristijan, če bi rekel velik kristijan na slovenskem, če ne Trubar, ki je rekel, ljubim Slovencu mir, gnadu in milost in upravo spoznanje Božje skozi našega Gospoda Jezusa Kristusa, prosim. In se mi čudno zdi, da recimo ravno konzervativni katoliški krogi jim je silno neprijetno omenjati Trubarja in se zmišljujo celo, da bi če bi slovenski protestanti uspeli se obdržati, da bi pravzaprav bila, da bi bil to poteza, da bi bil to začetek germanizacije. Te teorije ne razumem in še vedno postavljajo nad Trubarja, daleč nad Trubarja, to se pravi čisti ideološko, Tomaža Hrema. Potem je tretji sklop je slovensko razsvetljenstvo. Brez razsvetljenstva, brez vsega tista, kar je prineslo osnovna šola, torej negolniški patent, modernizacija gospodarstva in tako naprej uprave, bi se težko slovenski narod moderniziral v 19. stoletju, ko je iz kmečke mase bilo možno skočiti sedlinu v svobodnaški stan, v stan meščanstva, ki je bil takrat nosilk nacionalnega preporoda. V tem imamo tudi precej različne. Nekaterim je tudi razsvetljenstvo preveč napredno, preveč racionalno. Razsvetljenci so bili vse sorte, so bili zelo pravi katoličani in so bili tudi zelo svobodomislici, morda deisti, ampak brez Linharta, Vodnika, Zoisa, bom takoj vedno to pozamečko. Brez vseh tih ne bi nas bilo takih, kar smo. Naslednja tema je 1848. leto, še pred leti, pravzaprav v tem velikem, jaz bi se rekel, najbolj veličastnih dogodkov, pred kakšnimi 24 leti, sem tudi takole govoril kritično malo in ovedijo, kaj ni narejeno v slovenstvu, sem se nekaterim profesorjem, ki so me sicer imeli radi zelo zamiril, kaj sem predržen, kaj si upam, se so oni že vse naredili.
po tem velikem dogodku do nedavnega nismo imeli o dejanju, ko smo rekli, Slovenci se moramo združiti, če se ne bomo združili, se bomo razdelili, smo že tako mehni, združiti se moramo v eno deželo, to bo še dalo neko kritično maso za neki razvoj. Zgodovina je tu potrdila in mi imamo zdaj ne 4 leta neko lušno knjigo, dobro knjigo, je debela knjiga od kolege Staneta Grande z enim zelo pomembnim naslovom Prva odločitev Slovencev za Slovenijo. Takrat smo šele Slovenijo v duhu delali in je bilo pravzaprav to vodilo zedinjena Slovenija, vse dežele slovenske skup, nekim avtonomnem statusu v Habsburški monarhiji, ki je bo veljalo. Slovenski narod bo odločal sam o sebi, sam zase, v sklopu neke večje države. In ta program je potem veljal, a veste, na slovenskem celih 150 let. Do nove revije in do naše osamosvojitve. Ampak tudi o tem 1848. letu je premalo napisanega, otroci, srednji šolci se tega premalo zavejo. Ampak to je tako temeljni kamen v programskem jeziku, v programskem pogledu, zedinjena Slovenija, Slovenci smo, takrat Slovenci formulirajo neko zanimivo misel, ki se glasi takole, ki še danes pravzaprav bi lahko rekel, nas opredeljuje. Slovenci se zavedamo, da smo mehni. Nas je sicer strah za prihodnost, ampak nihče, tako zapiše eden imenitnih Slovencev, nihče pa ne more od Slovencev terjati, da bi iz samega strahu pred smrtjo naredili samomor. Mi se zavedamo, da smo mehni danes, da nam je težko v Evropi, da nikoli ne bomo čisto enakopravni z velikimi Francozi, Nemci, ampak zato še noben od Slovencev ne misli, pa bomo pa kar začeli, ne vem, nemško govoriti ali kaj. Včasih bi še kakšen tako rekel, ampak mi želimo se ohranjati, mi želimo in imamo zavest, da se lahko. Mi lahko sami preživimo, lahko sami ustvarjamo neki napredek znanstvenik in celo neki. Mi smo se bili pripravljeni in sposobni pred 20 leti tudi vojaško obraniti. To so pa 3 stvari, to se pravi, se preživeti, biti samozavestni, neki ustvarjati in se braniti. To se pravi, to je zelo pomembno. No, potem imamo 3 teme v 20. stoletju, ki so pa zelo, zelo sporne. Vse 3 smo si mi zgodovinarji med sabo zelo, zelo različni. Prvo je odhod iz Avstrije ali odcepitev, ki smo jo naredili mi po lastni volji. Veste, iz Avstrije nas leta 18 ni nihče ven metal, mi bi lahko not ostali. Kaj bi bilo, če bi bilo, če bi ostali noter, jaz sem pripričan, da je prav, da smo šli zaradi nacionalne ohranitve, ker čeprav ta komparacija, kar bom zdaj povedal, nam mora reči, da je 100% res, da ta govori na nekih hipotezah. Če bi not ostali, bi nas bolj germanizirali, bi sigurno bil Maribor čisto nemški, bi bila mariborska okolica ponemčena, ker en podatek pa bom povedal, da je Celovec bil leta 1910, je imel večji procent slovenskega prebivalstva, oziroma se je deklariralo več prebivalcev Celovca za Slovence, kot v Mariboru. Ampak kaj se je zgodilo? Nastali sta 2 državi in Celovec je bil ponemčen, danes komaj vidite, kako prezenco slovenstva v Celovcu, Maribor se je pa po Slovenu. Silom, milom, najprej postopoma, čeprav v stari Jugoslaviji so bili v Mariboru, je bila nemška pozicija gospodarstva še zelo močna, pa prišla pa še ta metla, ki se je rekla druga svetovna vojna, ki je Maribor seveda drugače narodno strukturirala. No, tudi v tem velikem dejanju slovenskem je danes v zgodovinopisju precej razlik. Nekateri tudi pravijo, da bi bilo boljše, če bi ostali v Avstriji. Seveda bi bil razvoj zelo drugačen. Ne bi zdaj tukaj jaz hipoteze našteval, nekateri govorijo celo take.
Če ne bi šli, prej bila taka zgodba, smo morali iti iz Avstrije, Avstrija je bila obsojena na smrt, nam je bilo zelo hecen determinizem, ki ga ne sprejemam, pa najbrž nišče tle od nas. Ne? Če ne bi šli iz Avstrije ven, bi bili bolj potujčeni, ne bi imeli narodno-osvobodilnega boja, če ne bi imeli narodno-osvobodilnega boja, ne bi imeli socializma, kako je bo tudi bilo. Ne? Skratka, veste, to... Take teorije, ampak veste, take teorije širijo visoko ugledni profesori, naši znanstveniki, ki so bili naši učitelji. Ne? Smo imeli mi trije veliko težavo, da smo se od tega malo svobodili. No in potem je seveda ta druga tema iz 20. stoletja, ki pa najbolj nas razdvaja in najbolj različni smo, to je druga svetovna vojna, ki je srečen protiokupatorski boj in socialistična revolucija. In da smo si zelo različni, ste lahko videli pred kakšnim dobrim tednom, pred 14 dnevi v televizijski oddaji, nekim dokumentarcu, ki ga je napravil gospod Ambrožič, ki smo tudi mi dva s kolegico Grizarjevo sodelovala, kjer vidite eno celo pahlačo zelo različnih pogledov na to, ne? Zelo kontraverznih celo. Potem je kolegica Grizarjeva že nekaj govorila. No in potem imamo še nekaj, kar me zelo preseneča, ne? Tam bi rekel, en največjih dogodkov, verjetno največjih dejanj slovenskega naroda do zdaj, ne? Našo osamosvojitev, utemeljitev samostojne slovenske države, ki je nek veliko dejanje za vsak narod, mora biti še medčkim zavestom, ker je narod, država je za narod tako, obleka za človeka, ki ga greje, ki ga brani, ki ga razvija, ki ga vzpostavlja, a ne? Do tega velikega dejanja, samostojno državo in dobi. Takrat smo zavrli totalitaristični sistem, vzpostavili demokracijo, vsaj formalno, ki manjka zlasti neka pravna zavest, neka disciplina v gospodarskem poslovanju in tako naprej, pa vseeno imamo svojo državo, v kateri sami od sebi odločamo in tudi danes, veste, je ogromno, pred 3 tedni sem imel kolege, univerzitetne profesore, ki so javno govorili pred mojimi študenti tam na fakulteti, da je pravzaprav eno bi mnogo več, mnogo pomembnejši dejavnik, dejanje kot pa naša osamosvojitev. Jaz sem potem preprosto rekel, veste, to je mečkaj nekrofilsko, a ne čudim, pri tem ste bili vendar sami, če ste bili, pa biti pa najbrž niste bili, pri tem dejanju, ki se mu reče o osamosvojitvi in drugo, s tem tudi zaključim, tu sem večkrat rekel in tudi v tej televizijski oddaji, eno be, dobro, protiokupatorski boj, ki ga je pa partija izrabila zase, ki ga je s tem tudi zelo diskreditirala in povzročila ogromno žrtv brez potrebnih, a ne, v svojem medsebojnem državljanskem spopadu, ki ga je ona lansirala, a ne, zato ne morem to dejanje 41-45 postavljati čisto sam zenit, za mene to boljš leta 90-91, ko smo vsi skupaj držali, ko ni en Slovenc drugega Slovenca ustrelil. In smo dobili svojo državo in smo dobili demokracijo, seveda zdaj pa na nas, da to demokracijo pravilno udejanjamo, a ne? Tukaj bi bilo pa dobro, če bi bili mečkaj bolj sproščeni, bolj demokratični, da bi opuščali stare tradicionalne ideološke poglede in živeli med sabo kot ljudje, kot vsi kot Slovenci, ki imamo pravzaprav eno samo domovino in ne moramo se nikamor odseliti. Hvala vam lepa. Najlepša hvala profesorju Žunku, ki je prikazal osnovne točke naše razdvojenosti v zgodovinopisju in predam zdaj besedo gospodu Stanetu Grandi. Stane, ti da to knjiže, hvala lepa. Hvala lepa. Tudi sem šel mečke nazaj v historijat pravzaprav odnosov med slovenskimi zgodovinarji. 4. julija 1861 je nek dopisnik, ki se podpisuje pod dopisnik iz Krašne, zapisal v Zgodnji Danici. Stanovali so stari Slovenci na zemlji, ki je še dan današnji zemlja slovenska,
pa ta zemlja je bila nekdaj vse večji, k njej je pripadalo tudi Gornje Štajersko, segalo je čez Koroško, sedanjo Tirolsko in Svetograško. Bila je zato lepa in razprostrana dežela in narod slovenski, ki je v njih prebival ne kak narodič, ampak v resnici čvrst in mnogoštevilen narod. Pravi, da so ti, tako kot drugi Slovani v zgodovini marsikaj prestali, zlasti strani Nemce se je potem sklicuje na Šafržiga. Krvave Slovane za te ravne vojske so sicer ponehale, duh sovražje pa je tudi potem še živel in še živi. Na vzdušje tega duha so trdne še zmeraj trejo šole, pisarnice, gospoda, narodovnost domačo in narod ves utrudenje počasi zadremo in zaspal, med dremanjem in spanjem pa se mu je njegova zemlja, morda še bolj podaj v vojskem hrumu, še dalje bolj krčila in zmanjšala, in ko se narod prebudi in zdrani, milo se mu stoji, ko vidi silno moc sovražnega duha, ter lep del svoje domovine odcepljen in zazmeraj potujčen. Sto in stoletje preteklo, v katerih je čutil tudi slovenski narod bolj ali manj krvavo za tega slovanstva sploh, sto in stoletje dremo in spal, med dremanjem in spanje pa je izgubilo zmeraj več in več svojega sveta, mnogo vrstega zatjer na tisoč let je bilo treba, da se skrča našo zemljo do sedanjih slovenskih meja. Pa narod naš ne dremlje, ne spije več, on čuje in se vse bolj zaveda svojega pomena. Preprost in idealističen pogled na slovensko zgodovino stoletja ni bil sporen. Še več bil je gonilo tako za analize krute in krivične preteklosti, kot za načrtovanje politične in predvsem kulturne prihodnosti. V svoji narodno obrambni mobilizatorski vlogi je naša zgodovina za veliko večino dokaj nesporna. Pravzaprav so bile razlike predvsem med onimi, ki so gledali na preteklost politično ljubiteljsko in med onimi, ki so želeli biti strokovno znanstveni. Do prvih večjih razpok je začelo prihajati med zgodovinarji obgledanje na čas reformacije. Tu so posamezniki že kazali običajno pod vplivom ideologij in predvsem verske pripadnosti že drugače poglede. Če je bilo obsojenje in kazanje slovenskih pozemeljskih izgub na račun Nemcev, Italijanov in Mačarov desetletja stalnica zgodovinskih prikazov, se opozarjanje na Hrvate pokaže predvsem šele po slovenski osamosvojitvi. Torej večina ne ve, koliko smo Slovenci izgubili tudi na račun Hrvatov. Seveda je bilo marsikaj celo večina znanega že prej, to da politične razmere so same od sebe zaradi oblasti zahtevale določeno obzirnost do Hrvatov v smislu zamolčanja nasprotnih dejstev. Torej ni to primerljivo seveda z nemškimi, z izgubami, ampak vendar jih nima smisla zamolčati, če so bile. Torej leta 1918 je bilo za slovensko zgodovino velik prelom. V veliki meri se je odpovedal nekdanji skupni domovini, jo je preimenovalo v ječo naroda, kar je občasno sicer tudi bila. Tudi kljub temu je velik del njenega poznavanja, zlasti pri manjših generacijah izginil. Iskalo se je stika z južnimi Slovani, kot je že dr. Prunk omenil, in njihovo preteklostjo, ki je praktično ni bilo, saj ne v tej obliki, ki so jo iskali. Kdor je skušal to karkoli spreminjati, je bil Avstrijakan. To je ena taka prva zmerljivka med našimi kolegi. Ta očitek se je vlekel oziroma obstaja tudi še v sedanjih časih. Spominjam se, kako obziren je moral biti pokojni akademik Sergej Rifan, ki je pogosto javno, še bolj pa zasebno pri nas na inštitutu popravljal določene slovenske poglede na območje skupne avstrijske zgodovine. Zavedal se je, da če bo to širše govoril, ga bodo takoj razglasili za Avstrijakanta, še zlasti, ker je bahči poročeno na Dunaju. Slovensko zamudništvo tudi na zgodovinskem področju je imelo za posledico, da so si slovensko preteklost vse od slovenskega preporoda dalje bolj ali manj prisvojili literarni zgodovinarji. Opravili so izjemno delo. Veliko med njimi je bilo tudi velikih znanstvenikov, vendar so bili ti na drugi strani tudi politično usmerjeno in dejavni, predvsem je blizu liberalizem. Tam bi rad predvsem spomnil na izjemna znanstvenika, Kidriča in prijatelja, nekatere pa bi blizu že tudi socializem, kot naprimer Lončarju pa Pripeluhu. V spredje so postavili povsem določen ljudi in pripisali moči in oblast, ki nikoli niso imeli, to naprimer bi zlasti na to pozoru, kako se povdarja s politično moč Blaj Vajsek in koli ni bilo, ni bilo v bistvu uradnik kmetijske družbe, govori se o Prešernu, kakšno silno moč je imel, ki tudi ni bil, bil sicer priznan pesnik in še več takih primer bi lahko namenil. Torej, kdo je hotel te stvari drugače, razlagati je bil razglašen za klerikalca in bi bila akademska karijera
predvsem univerzitetna zaprta. Tle bi vam dal za primer, to se je zgodilo pravzaprav Ivanu Grafenauerju, literarnemu zgodovinarju, ki pravzaprav zato, ker je bil za klerikalce, nikoli ni mogel prijeti na univerzo, kamor je pravzaprav po svojemu ogromnem poznanju tudi spadal. In tako je nastala tudi med zgodovinarji velika, težko popravljiva škoda za stroko in za cele generacije. Nekaj je bilo pa tudi osebnih tragedij. Nastanek oddelka za zgodovino filozofske fakultete v Ljubljani po prvi svetovni vojni oziroma z nastankom Ljubljanske univerze je bil za strokovni razvoj gotovo prelomen. Prav ta prelomnost mu je dala tudi določeno skrb za kadrovsko opremljanje slovenskih šolniških inštitucij, kar se je pa kmalo spremenilo v svoje vrsto oblast. Kdor je želel delati znanstveno kariero iz lastne, ne pa profesorskih pobud, ni bil prijazno sprejet. Torej, večini ni znano, da je Franca Škrlj, ne vem koliko od vas ga še pozna, on je velja za velikega strokovnjaka za zgodovino, je čisto tako iz proste, lastne volje prinesel na fakulteto disertacijo. Nikoli mi so tega odpustili, da ni prinesel disertacije na njihovo pobudo, no, Franca zdaj pa prid pa lahko delaš to, on je že naredil. In zato ni bil pravzaprav med večino zgodovinarjev, so izjeme, nikoli dober sprejet. No in ta oblasti željnost, ta milost je pravzaprav še danes stanica nekaterih posameznikov, ki se ne more sporozumeti z novimi pluralnimi razmerami v najširšem smislu besede. Po drugi svetovni vojni so se razmere še poslabšale, pa tudi nabor negativnih oznak se je bistveno povečal. Najprej je prišlo do obračuna s tistimi, ki so bili idejno preveč povezani s prejšnjim režimom, pa to naj bo klerikalni, naprimer Josip Mag, ki je bil odstavljen kot direktor Narodnega muzeja, ali pa liberalni zgodovinar Četnik, ki je bil Krošelj, katerega fantastično delo zemljiške veze na Kranjskem pozna izjemno malo zgodovinarjev. Ampak samo zato, ker je bil pač Četnik, čeprav ni bil aktiven, kolikor vem, je v taborišču bil. Torej, kdor ni sprejel marksistični stališči na cene Edvarda Kardelja in drugih domačih in tujih, njemu podobnih in ljubih avtoritet je bil obsojen na ne marksista, ne znanstvenega zgodovinarja, skratka reakcionarja, ki v aktualni strokovni znanstveni sferi nima kaj iskati. Kako tragično je v tem pogledu brati nekatere razprave naših velikih zgodovinarjev, ki v svojih delih, celo tam, kjer ni nobene osebinske zveze, citirajo klasike marksizma in njihove slovenske oziroma jugoslovanske epigone, ne bom imen govoril, ker mi je silno težko, to so meni zelo ljubi ljudje, ampak me pa pretreslo, kako so na primer citirali Ziharla ali pa Kardelja, nekateri ugledni zgodovinarji, ki bi vsem novendih niso marali, ampak če je hotel članke izvideti, je mogli biti tujih toliko dok takih citatov. Ne moramo svedih obsojati teh zgodovinarjev, ne moramo pa tudi zamolčati žalostnih razmer, ki se jih v to prisiljevale. Mimo grede sem bil pred celi leto urednik kronike, sourednik pravzaprav. Če nismo imeli članka o NOB-ju, nismo mogli izvideti. Vsake številke je moral biti člank o NOB-ju. Torej, še hujše usode je pa čakala tiste, ki so prišli na skriz z uradnimi pogledi na delovsko gibanje, tako mednarodno kot domače in zlasti NOB oziroma revolucijo, ki je včasih bila, včasih je pa ni bilo. Pri pisih o tej problematiki je bilo celo popolnoma vseeno, če so se tem gibanjem idejno in politično pripadali. Spomnite se samo pokojnega Karl Maunerja Dušana, ki je moral celo opisati pod anonimnimi, mislim, pod drugim imenem Pringo, pa ni bil edini. Torej, važno je bil, da je bil na liniji. Tisti, ki so prišli z njega v skriž, so bili poleg zgore omenjenih revizionisti ali pa celo simpatizeri Bele garde. Najbolj tragično je bilo glede povojnih pobojev, ki so jih lahko obravnavali na literati. Poleg vodilnih politikov so bili izjemno vplivni razni lezuni, ki so preko raznih različnih partijskih zgodovinskih komisij, ob koncu komunizma pa marksističnih centrov, torej so se povzpeli na družbeni lestvici. Izjemno nevarni, lahko pa tudi koristni, odvisno koliko so bili pametni, so bili nekateri tzv. SPD-jevci, strokovno-politični delavci. To vrsti ljudje, pa ne vsi, ampak posamezniki, so imeli izrazito hlapčevsko mentaliteto, za katero je znala, da potem, ko se nekje povzpnejo, postanejo hujši priganjači, kot so gospodarji. Za svoje cilje niso izbirali sredstva, so bili pogosto mnogo nevarnejši kot pa vodilni politiki, med katerimi razen ideološka omejenost ali predčeljivosti niso bili vsi novi. Tle bi vas rad spomnil samo en tak primer, pa spet ne bom imena povedal, ampak
Profesor Pleterski je eden od teh SPD-ovcev nekoliko obtožil, da ni v redu, da je revizionist, ker mu ni prav čas oziroma ker ni sprejel njegovega magisterija. Ta naš ljubi kolega še danes ni magister, ampak on je izrabil svojo službo na SZDL-ju, da se spravi na Pleterskega, ker veste, kdo je bil oziroma kaj je. To je sam primer teh SPD-ovcev, kaj so si lahko privoščili. Torej, lahko da ugotovimo, da je mnogi med temi še danes zastupljajo duhovno ozračje na Slovenskem. Od pravih pripadnikov oziroma pristašev nadalje režima jih, poleg kleče plaznosti pred oblastniki, loči neskončna slapa oblasti, samo oblicena pravica do delitve na sveto in podajanje ocen, za katere trdijo, da so visoko strokovne in znanstvene. To je stalno ta zvon. Znanstveno, strokovno, znanstveno, strokovno. Takrat se človek večno vpraša pravzaprav. Ker so tle dame zraven, ne bom povedal ga vojaškega reka, ampak se veste, k opoštenju vojska v skrčenju. Ne? To je pravzaprav ta zgodba, ki se tle vrti. Torej, njihova lastna stališča so šibka, slabo argumentirane, pogosto prilagojena prevladujoči njihovi politični klimi. Poudarjam, problem ni prvenstveno v ideološki opredeljenosti, ampak v hlapčevsko oblasti mentaliteti. V takih razmerah so že na načelni ravni sumljive, tudi ostala zlasti nova raziskovalna področja. Tako so nekateri označevali raziskave gospodarske zgodovine, zlasti formirane kapitalo kot slavljenja kapitalizma. Tle se spominjam, Janko me bo pritrdil, težave, ki jih je imel pokojni Jože Šoren, katerega knjiga zlepa ni mogla izideti. Potem se spomnim, kako so nekateri pisani o plenstvu smatrali za konzervativizem, romantičnost, torej podarjal tehnični razvoj je bil nehorman tehnokrat. Ko je proti koncu 80-ih let Slovenska matica predila simpozijo dr. Janezu Breivajnsu, so moje sodelovanje na tem simpoziju se v prijateljskih krogih označili kot sodelovanje z revizionisti slovenske zgodovine. Ta oznaka, kot je bilo že danes večkrat slišeno, je tudi sicer postala zelo popularna v naših krogih. Če so zelo nekaj časa označevali predvsem ljudi, ki se ukvarja s proučevanjem povojnih pobojev, skušajo sedaj z njo označiti in predvsem družbeno problematizirati vse tiste, ki so sposobni iskati drugačno podobo NOB ali še bolj revolucije. K sreči njihovo strokovno etiketiranje, torej, ki v resnici ideološko-politično nima več nobene teže, ne pomena, razen v krogih ideoloških pomišljnikov. Torej danes, tako kot je že dr. Prunk rekel, ni problem biti revizionist, včasih se pa to lahko ustalo v službo ali pa še kaj več. Torej obrabi besede revizionizem gre v bistvu za še bolj tragično zgodbo. Raziskovanje preteklosti, kot je bilo že danes večkrat povedano, je stalni revizionizem, kajti poudarjanje starih tez nima nobenega smisla, to ni znanost. Zanimivo je, da tisti, ki etiketirajo kolege z revizionizmom, hkrati zanikuje tudi možnost iskanja zgodovinske resnice. Za njih enostavno ni. Torej, problem je tako strpav kot moralni. Očitno so zmožni zgodovino dojemati zgolj ideološko, politično in pa znanstveno. In zanimivo je, tukaj bil že citiran moj kolega in prijatelj dr. Igor Gardina in njegova izjava na matici. Zanj ste lahko brali v, ne vem, v nedeljski dnevniku, ki je in tudi s Petrom Štihom, ki pravi, Peter, da so zgodovinarji poklicni revizionisti. Ampak vam to smatra za pozitivno. Ne? Torej, nasloh je največja hiba slovenskega zemljopisa izjemna konzervativnost, nesposobnost, tako raziskovalcev so še bolj pa ljubitelji strokovnih bralcev, da soočajo z novimi dejstvi in pogledi. Mnogi vsakem novem spoznanju tako vidijo politiko in ideologijo, celo tam in takrat, ko take zveze ni in ne more biti. V samo tolažbo lahko zapišem, da se podobno dogaja tudi z nekaterimi drugimi humanističnimi in družboslovnimi znanosti. Naprimer, literarna zgodovina je bitlerac polno na najega prijatelja in kolega dr. Kozmo Ahačiča, ki je prišel do velikih in silno spomembnih spoznanj zvezd reformacija. Torej, to, kar je moral ta kolega prestati, to je skregano zdravo pametjo. Torej, o tem velja upozoriti še na nek drug pojav, ki je pa izjemno zanimiv tudi že na tega dr. Prunko pozoril v zvezi s karantanijo. To je nekritično sprejemanje raznih novih teorij, zlasti strani tujih, predvsem amerikanskih, še nekaterih drugih teoretikov, katerih najšibkejši del je argumentacija oziroma pozitivno znanje. Kakor je teoretični napredek nujno potreben, pa je na drugi strani lahko največja nevarnost za stroko, še zlasti, ko gre za modne trende. Posebej bi tle rad upozoril na škodljive posledice
raznih antropologij, takšnih in drugačnih. Rane, dejstven rane študijo upoštevajo namreč samo toliko in samo takrat, kadar se strinja s teorijo. Najprej teorija, potem so pa dejstva. Če teorija, če dejstva napašejo teorijo, se jih spusti. In se slonom, če je držav pokojnega prijatelja, ki se je pred par leti ubil nekje pod, v Triglavski steni, pa smo se enkrat kregala zaradi tega, pa je rekel, ja, Bog pomaga, ko bom pa spoh naprej prišli, če bom posvelil se dejstva. Ni važno, važno je teorija, dejstva pa če štima je zno ali pa ne. Torej, za konec tole, stanje in perspektive slovenskega zgodovinopisja. Torej, nikoli v zgodovini niso slovenski zgodovinarji toliko in tako dobro raziskovali svoje preteklost kot danes. Nedvomno pripada primat starejši in kulturni zgodovini. Še najšibkejše zaradi kadrovske podhranjenosti je raziskovanje revolucije. Tu je pomoč od zunaj izven ljubljanske srednje nujno potrebna. Zanimivo je primerjati naše razmere s srbskimi. Tu za njimi zaostajamo, za Srbi. Kadrovska podhranjenost se gotovo tudi posledica dejstva, da je nekateri raziskovalci, torej to revolucijo, želi ohraniti v podobi, kot je bila zgrajena v času totalitarizma. Enoumne in nestrpnost, ki sega celo do izločenja posameznikov iz znanstvene diskusije, torej nekateri tukaj navzoči kolegi sploh ne dobivajo vabilno določeno znanstveno srečanje, čeprav so v teh stvarih največ pisali, dobiva zastrašujoč obseg. Opazna je tudi vse večja politizacija zgodovine, prav v zadnjih mesecih. Politiki si znova, zlasti osebi predsednika države, njegovega kroga ali kabineta, razstijo pravico do ocen, ki jih razglašajo za edino sprejemljivo znanstveno diskusijo. Manifestacijo tega smo lahko doživljali v letošnjem 27. aprilu. Sorodno z nekdanjem enumjem ni slučaj, saj vemo, da obstaja določena kontinuiteta. Kar sličemo napredko slovenskega zgodovinopisja največ prispevalo izobraževanje mlajših kolegov v tujini. Tam se ne naučijo samo novih metodologij in delovnosti, ampak pridobije širše, predvsem pa strpnejše, kulturnejše poglede na preteklost. Prav v tem internacionalizacijskem segmentu je največja nevarnost za slovensko konzervativno oziroma ideološko zgodovinopisje. V mednarodnih okvirih s takimi zastarelimi ideološkimi konstrukti enostavno ni več mogoče nastopati in opozarjene, če se na to opozarje je doživela že tukaj naša kolegica Andreja. Torej, če se ne želimo osramotiti, potem seveda s takimi preživelimi konstrukti res ne gre nastopati. Seveda pa ne moramo zanikati tudi nekaterih slabih izkušenj iz tega mednarodnega sodelovanja, ampak vendar te niso takšne, da bi presegla pozitivne. Izjemno pomembno tudi povečanje števila raziskovalnih središč, to je univerz oziroma inštitutov. To je izjemnega pomena, ne toliko za kvantiteto kot kvaliteto struke. Konkurenca med raziskovalnimi središči sproža tudi konkurenco med strokovnjaki. Različni oziroma številni centri onemogočajo preveliko moč posameznikov, zlasti tistih, ki so svojo moč vedno sposobni izvajati v povezavi z inštitucijo, ne pa z močjo lastnih argumentov ali volje znanja. Sveda pa vse skupaj s tim zgodovinarjem kot osebnostjo, njegovo človeško in družbeno naravnanostjo. Že statistično je iluzorno pričakovati, da na tem področju, torej na zgodovinopisu, ne bo patološko naravnanih posameznikov. Ti so nevarni takrat, ko se poveže s totalitarnimi politiki. Pred nekaj leti predstavljena zamisel o koncentraciji raziskovalcev venov. Tako imenovani Nacionalni zgodovinski inštitut je bil predvsem zaradi slabih izkušenj iz preteklosti in sedanjosti, oblastnosti in nestrpnosti na katerih naših kolegov tako enoglasno zavrnjena. Žal je v Sloveniji tega celo statistično nenormalno veliko tega oblastnosti in nestrpnosti. Očitno spada v ta kontekst tudi obračunavanje s preimenovano tranzicijsko navlako. Zdi se mi, da se v to tranzicijsko navlako, da predsednik države sem zdaj šteje tudi kritično zgodovinopisje. O trdoživosti zmotnega ali nedokazljivosti zgodovinskega vedenja imamo Slovenci sijajen primeri starejša zgodovina, tudi tle, ne sem glede na obeso problemi. Lejte, veliko Slovencev še vedno trdno verjame v pripovedovanje Prešernovega krsta pri Savici uporu proti krščanstvu pod hoti mirov. Čeprav ne gre za dokazano dejstvo, da je sploh bil to upor proti krščanstvu, je pravzaprav najbolj varno to problematizirati. To se je izmislil Kristalnik, ki je bil protestant. Ne? In se je kar nekaj zgodbe izmislil. Dobar, lahko je bilo, lahko ni bilo, ampak dokazljivo ni. Ne, neke podobne spore imamo seveda tudi okrog nadaljnih stvari, ki jih je omenil že dr. Prum. Torej, v nedavnem intervjuju akademika Štiha je bila zapisana trditev, da politiki prirejajo zgodovino.
To je v naši progi zelo razširjeno mnenje, ki pa je v osnovi lažno. Dejstvo je, da zgodovino prirejajo predvsem zgodovinari, ki vidijo v historiografiji zgolj drugo sredstvo za svoje rodbinske, osebne, idejno-verske, politične, oblastne, znanstvene in še ne vem, kakšne so druge težave. Dokler vse to obstaja zgolj na osebni ali celo strokovni ravni, ni tak problem. To postaja namreč problem, ko za svoje znanstvena spoznanja pridobivajo politike. Ko naprimer piče, da je treba določene inštitucije ukiniti, določene kolege umakniti iz javnosti, jim vzeti službo in podobno. Gre za somrak zgodovinarja, ki pa ni, ne more napovedati somraka stroke. Če bo ta stroka, bo težava preživela in ključno vprašanje je, ali bomo zgodovinarji sestavni del tega preživetja ali bomo pristali na smetišču. Kako je to hitro in kruto lahko vidimo potem, kako v naši sredini nekaterih starejših, nekdaj nad vse vplivnih kolegov. Nekod se nič v stroki ni smelo dogajati mimo njih ali brez njih. Danes jih pravzaprav v stroki praktično ne več in vse kaže, da jih tudi nikoli več ne bo. Za resničen konec bi tira pa še naslednjo tezo. Poglavitna hiba slovenskega zgodovinopisja, poleg posebnostnih potez in značilnosti posameznih kolegov, seveda tudi pomankljivega znanja in ideološke slepote je premajhen posluh za pravo. V slovenskem primeru se premalo upošteva tudi naravno pravo, na katerem sloni ves slovenski boj in prizadevanje za preživetje. Večina politikov tega ne ve, da je slovenska zgodovina zgrajena na naravnem pravu in seveda hoče dokaze iz zgodovinskega prava in tle jim pride seveda nekateri zgodovinarji nasprot. In to zlasti vidimo prav pri teh interpretacijah 27. aprila in revolucije in prav ta odsotnost smisla za naravno pravo je tisti argument, ki povezuje nekatera zgodovinarje s totalitarno politiko. Hvala lepa. Najlepša hvala gospodu Grandi, to, kar je rekel o pravu, s tem se absolutno strinjam, jaz nisem študirala tukaj. Prejšnja oblast je poskrbela, da je moja družina morala že 62. leta zapustiti. Zato na Dunajski univerzi so polagali veliko važnost na pravo in so nas zgodovinarji tudi pošiljali na pravno fakulteto, ampak tukaj izgleda te navade ni bilo. Profesor Ploterski mi je to enkrat letal naprej, da se vmešava v stroko, s katero nič ne razumem. Zdaj pa predajam besedo gospodu doktorju Igorju Grdini. Prosim. Hvala lepa. Se tudi jaz lepo pozdravljam. Začel bom z eno mislijo Josifa Visarionoviča Stalina, ki bi pričakovali, da je pač ideološki vzor negativnih pojavov v našem zgodovinopisju lahko tudi. In leta 1950 je namreč Stalin, ki je gotovo četrti klasik marksizma, poudaril, da nobena znanost ne more napredovati, če ljudem ni dopuščeno kritizirati stališč tistih, ki trdijo, da so avtoritete za določeno temo in zato je v znanosti potrebna svobodna diskusija. To je ta znamenita debata o lingvistiki. Pravzaprav o tem, o čemer se danes pogovarjamo, vse to dokazuje, da imamo težave tam, kjer jih niti marksizem najtršega kova ni imel. Znameniti angleški zgodovinar filozofije Friedrich Copplestone je zapisal, da se sam Stalin tega načela mogoče res ni držal, ko je beseda tekla v bioloških teorijah, tudi to niti malo ne zmanjšuje teže njegovega opozorila. Kajti seveda z isto starejšo fiziko, dialektično, materialistično, se pač v svet atoma ni dalo vstopiti. In ravno zaradi tega je ta revizija v marksizmu tako zelo pomembna.
In tisti, ki se pač sklicujejo na večne resnice, na nespremenljivost, pravzaprav ne morejo najti upore niti v marksizmu, kakor se pogosto misli. In zaradi tega jaz mislim, da problemi našega zgodovinopisja sploh niso toliko ideološki, da je ideologija pravzaprav samo neka španska stena, nekaj podobnega za čisto osebne nestrpnosti, za katere mislim, da so pač letos doživele v začetku leta res neuzdržen obseg. Marsikaj se je dosedaj reklo, ampak tako naravnost in tako ad personam, pa še ne. To se pravi, da je treba nekatere kolege pravzaprav spraviti ob institucijo, na kateri delajo. In ta institucija je institucija, na kateri smo. Česa takšnega že dolgo nismo doživeli. Ne? In to je pač bila intervencija našega kolega, ki že dolgo vizualno in akustično obvladuje slovensko historiografsko, v marsičem pa seveda tudi medijsko sceno. In ta kolega je seveda spiritus rektor Ljubljanske zgodovinarske šole na filozofski fakulteti, je seveda tudi vodja raziskovalne skupine. Mogoče se vam zdi to nekaj zelo banalnega razlagati, ampak ko bomo šli malce natančneje pogledati, kakšna so razmerja med slovenskimi zgodovinarji, bomo videli, da ta stvar sploh ni čisto nič banalna. Kajti, če se zahteva, da se denar od študijskega centra za narodno spravo prekanalizira na javno agencijo za raziskovalno dejavnost in to se je zahtevalo, potem se gre vprašati, zakaj se to zahteva in več igavo dobro. Ali ta agencija je res tako zelo nepristranska ali pa seveda gre tam kaj za kaj drugega. Torej, prvak zgodovinarjev na Ljubljanski filozofski fakulteti se v zgodovinopisje trudi prenesti paradigmo oblastne asistence, ki je bila s pompom vrednim Hollywooda v začetku leta 2009 uveljavljena v kulturi. Vse to se ne dogaja samo v zgodovinopisju. Takrat je, mogoče se kdo še spomni, notranja ministrica v aktualni vladi v svojem javnem nastopu priporočala branje romana, ki je bil natisnjen s pomočjo denarja iz javnih virov. Ali pričakujemo zdaj, da bojo ministri propagirali res vsako delo, ki ga država seveda ali pa njene inštitucije podpre? Morala bi, če smo enakopravni, torej če upoštevamo 14. člen ustave. No, prav tako pa je ta naš kolega namesto znanstveno fundirane in argumentirane kritike poskušal postaviti državni intervencionizem eliminacionističnega tipa. In to je naša velika, velika težava, eliminacionizem, odstranitev. In ta eliminacionizem je v veliki debati o obmenjevanju možnosti dostopa do arhivskega gradiva Slovenske obveščevalno-varnostne agencije, v katerem pa že zaradi določil drugih zakonov ne more biti ničesar z aktualno operativno vrednostjo. Vse ni mogoče ničesar izdati, razen če niso mogoče česa spregledati, ampak to je problem druge zakonodaje, ne arhivske. In je tako ali tako že na delu. Torej, vidimo pravzaprav ta intervencionizem na delu, pa od gospa Grisarjeva je omenila znamenito izjavo zgodovinarjev iz aprila leta 2005,
tukaj imam še njen prvopis, ki se malce razlikuje potem od izdane verzije in tudi eden od pobudnikov je odpadel, ni podpisal več tiste manj radikalne verzije. No, in tam so svoj eminentno politični nastop, za svoj eminentno politični nastop določeni kolegi izrabili stroko, ki se je tako tudi povsem jasno ločila od znanosti. Stroka je danes pri nas v bistvu sinonim za sistem zvez, jaz tebi, ti meni, znanost je pa se pravzaprav žal ločila od stroke. In to, kar se govori stroki, dajmo priložnost, se to vsi vemo, da je metanje peska v oči. No in za njihovo ravnanje je simptomatično, da so tedanje oblasti naprtojili kar vnovično krepitev nekakšnega kulta karantanije. V prvotni izjavi piše mita karantanije. Neznanstveno naravo tega očitka najjasneje dokazuje dejstvo, da nobeden od podpisnikov oziroma inicijatorjev omenjene izjave ni napisal membe vredne vrstice v najzgodnejših poglavjih slovenske zgodovine. Ker je zganjanje karantanije z naše narodne preteklosti brez vsakih resničnih historiografskih temeljev, je mogoče misliti na ideološko-politični razlog tega početja oziroma izgovor. Slednjega zares ni težko odkriti. Ko sta Marx in Engels leta 1849 pisala o revoluciji in kontrarevoluciji v Nemčiji, sta govorila o umirajoči koroški narodnosti. Klasiki marksizma se ne smejo motiti. Torej, mora biti tudi neka koroška narodnost. In če je kje kakšen mit, potem je najprej tukaj. Navidezno se ta teorija o zle naslanja na teorijo Herwiga Wolframa o etnogenezi. Namreč, da so bili korošci oziroma karantanci pleme kot kakšno drugo pleme. Toda, kdor pozna Wolframovo teorijo zelo natančno, potem ve, da je Wolframova teorija, da jo je nemogoče aplicirati na karantanijo. In nikoli nam zagovorniki izganjanja Slovencev iz karantanije niso uspeli pojasniti nečesa, kar je za Wolframovo teorijo bistveno. Namreč Wolfram govori o tradicijskem jedru. Tradicijsko jedro je za neko pleme bistvenega pomena, ker gre plemena so nepismena. In vprašanje je, kako se tradicija plemena iz roda v rod prenaša. Kdo je tisti, ki to prenaša, če pa ni nič zapisanega? Ne? In v karantaniji nikoli ni, pač v poskusu aplikacije te teorije na karantanijo, nikoli ni bilo rečeno nič o tradicijskem jedru. Kako bi karantanci bili pa pleme brez tega v okviru Wolframove teorije, torej to, kar se pri nas podarja in predava kot teorija etnogeneze, to je neznanstveni spaček brez bistvenega elementa. To je kot avtomobil brez motorja. No, in ko gledamo potem, ali je ta teza ostala na ravni visoke znanosti, za katero je tudi Stalin rekel, da velja svobodna diskusija, vidimo takoj, da temu ni tako. Že leta 2005 se je torej, poslanec vladajoče stranke, samo Bevk, solidariziral takoj s to tezo in je izjavil, da je povezovanje karantanije s slovenstvom, citiram, neumnost. To je takoj oziroma sočasno pravzaprav z to tezo. In težko bi rekli, da je torej ta teza tudi potem, ko v javnem prostoru nastopa znanstvena. Ker sem že bil prej parkrat izzvan k besedi o
starejših zgodovinopisnih temah, bi upozoril še na neko zelo prezrto dejstvo. Namreč pri Trubarju se najde pojem slovenska dežela. Ena slovenska dežela. Ne v množini slovenske dežele. In sicer v njegovem drugem katekizmu, ki ga zgleda noben več ne vzame v roke, in tam kaj se govori v ednini, in potem je v enem pismu Bullingerju 1555. leta Trubar zapiše, da je pred izgonom oziroma pred begom v nemške dežele 17 let pridigal Windischland. Spet je ednina. No, in ko smo seveda kaj takšnega objavili, te sem se zelo prizadeval za to, da se to odkritje pač pojavi v javnosti. Seveda niti ni vzbudilo kakšne pozornosti, čeprav mislim, da je zelo pomembno glede na tisto, kar se je pozneje dogajalo. In seveda, zdaj, zakaj je tako? In zakaj je v šolskem sistemu tako, kot je? Mi moramo vendarle vedeti, da je v slovenskih srednješolskih učbenikih v Evropi daleč najmanj besedila posvečenega nacionalni zgodovini. To je približno 23%. Drugje je od 35 do 50%. In ko zdaj povezujemo, ampak veste, na maturitetni komisiji se ne da nič napraviti. Maturitetna komisija samo dela teste za maturo po obstoječem programu. In tam, kjer se ne da pravzaprav napraviti popolnoma nič, in gledate potem personalno zastavo, zakaj je temu tako, vidite, da povsod se najdejo eni in isti ljudje, ki so pač podrejeni raziskovalno piso, ampak v nekem zelo zaprtem krogu. Prostite, jaz lahko zastavim zdaj tukaj zelo preprosto in zelo jasno vprašanje, ali se ta netransparentnost, ker to je netransparentnost, ne preveša v omogočanje protipravnega pridobivanje protipravne premoženske koristi. Ja, ali pa celo pranja denarja. Vem, da je to zelo radikalno, ampak možno to je. In izbirajo se vedno eni in isti ocenjevalci. Jaz vem, da nikoli, razen enkrat po položaju, nisem bil ocenjevalec, čeprav imam 8 let najvišje število točk v slovenski historiografiji. In seveda, če gledate, moje kolege imajo 6-7 projektov za sabo, jaz sem dobil do zdaj kvečemo 3. In ne vsega iskati v ideologiji. Tukaj so neki drugi in čisto realni in čisto neskrivani interesi. In če nekdo napiše, da naj se denar od študijskega centra za narodno spravo prekanalizira tamle na Tivolsko 30, na javno agencijo za raziskovalno dejavnost, potem točno vemo, zakaj pravzaprav gre. In seveda vemo, zakaj je v slovenskem zgodovinopisju tako, kot je, zaradi odgovora na vprašanje qui bono. Hvala lepa. Najlepša hvala gospodu Grdini. Smo pričakovali, da bo zelo konkreten, kar je tudi bil. Zdaj pa dajem besedo gospodu Jožetu Dežmanu. Gospod in gospodje, hvala lepa. Jaz upam, da bodo te lemitne razprave čim prej objavljene, seveda, in se zahvaljujem
študijskem centru za še enkratno gostoljubje, bi pa pravzaprav vse teme, ki so bile obdelane, bi poskušal nadgraditi z to zgodbo, pač, ki se na zadnje čase dogaja in ki smo se jo vsi dotikali. In vzemen citat iz Nika Prijatelja, to je iz leta 85, on pravi: mi pa živimo v veri, ali pa se vsaj tako delamo, da se besede, posebej, če jih pogosto in dovolj slovesno ponavljamo, da lahko rekoč samodejno spremenimo dejanje z zaželenimi učinki. Seveda smo potem razočarani, ko se to ne zgodi. Namesto, da bi to razočarjenje omajalo našo vero v magično moč besede, nam nasprotno vzbuja prezir do dejstev. Taka konstrukcija javnega prostora jo pa zdaj poskušajmo še malo približati, kot se temu reče, temu tej izgubljeni realnosti. Namreč komunistična partija je po 10 letih, po ustanovnem kongresu 11, začutila potrebo, da afirmira svoje zgodovinsko poslanstvo in v eni taki resoluciji so zapisali leta 1948 na drugem kongresu tole. Komunistična partija Slovenije je vedno pravilno in dosledno izvajala linijo internacionalnega proletarskega sodelovanja v vprašanjih borbe za boljšo bodočnost delavskega razreda in delovnega ljudstva, sploh v vprašanjih borbe za mir, v vprašanjih borbe proti fašizmu, kot tudi v vprašanju borbe za nacionalno združitev slovenskega naroda. Komunistična partija Slovenije zato v celoti izvršila svojo internacionalistično dolžnost. Seveda, če bi te besede mogel ponoviti predsednik Türk v letošnjem govoru o tako imenovanih osvobodilnih prireditvah, bi jih seveda zatajil. Če bi mogel gospod Kučan ponoviti svoje besede, ki jih zapisal v uvodu k zborniku ob obletnici komunistične partije leta 87, bi jih tudi zatajil. So bile pa že tako samoupravno intonirane, da bi bile povsem nerazumljive, no, ampak kljub vsemu mislim, da jih ne bi ponovil. Namreč gre za eno preprosto dejstvo, ki ga lahko jaz sam kot sodobnik, končno smo vsi šli skozi določeno, kot takratni predstavnik organov za razno razne izročila, še posebej, lahko rečem, da se nam danes dogaja mitološko gledališče v novih kostumografijih in režijah, gre pa za preprosto revizijo sistema ohranjanja in razvijanja revolucionarnih izročil ali verzija ta, ki jo je kolega Grdina opisal ta mehanizem v zgodovini pisju, tukaj gre pa za socialno, politično indoktrinacijo. Se pravi, vse je tako kot v svinčenih letih z drobnim popravkom, namesto internacionalnega poslanstva je nacionalno poslanstvo in kot vidite iz komedije zgineta Tito in revolucija. Ne. Tok preprosto to je. Se pravi, pojavi se partizanska romantika, ki skriva revolucionarno tragedijo, ampak to pa v okviru, ki ga je gospod kolega Prunk povedal, pomeni, da se zagovarja zločin, umor, rop in laž in da se namesto militarizacije, ki je bila prej smislu tega špektakla, da se pojavi zelo nevarno idealiziranje oziroma odpiranje možnosti za vladanje s sredstvi, ki jih je spet Krdina ali pa gospod Krek je tudi Stane povedal, ampak poglejte, v vsak dogodek skoraj ne zahteva revizijo, skoraj vsi datumi, na katerih so temeljile te slavne tradicije, zahtevajo revizijo. Ne? Recimo, jaz sem se prav zabaval, ko sem bral, vse mi kato, kar tem Angležem učitamo, kako so nam tele naše fante spravili in civiliste v zadrego, ampak to jim učitajo tudi Nemci, namreč, ko se general Lehr v Grebinju pri Velikovcu pogaja z Angleži in ko ti odklonijo, predajo prehod njegove armadne skupine v Avstrijo, se on usede v avto in se odpelje nazaj v Slovenijo. In vi poznate znani mit o kapitulaciji nemške armade, ampak oni učitajo Angležem, da imajo zaradi tega tok in tok mrtvih. Ampak ta problem tega, kot vidite, zdaj smo vsi zelo prozahodno usmerjeni v teh naših slavnostnih ciklih, ampak dejstvo je, da je predsednik Türk po izjavi v drugorazrednosti je prilagodil se tej dikciji, da smo vsi barabe. Ane, to dikcijo je uvedel Janez Stanovnik, ko je rekel, da so recimo Angleži stradali milijon nemških vojnih ujetnikov na zahodu, potem je predsednik Türk Američani. Američani. Potem predsednik Türk začel govoriti o tem,
da je bilo res, so bili milijon tragičnih žrtev in tako naprej. Sam poskul, to je asociativna lokacija umora na zahod, kar pa je zelo preprosto statistično dokazljivo, na zahodu pač umira manj kot odstotek oziroma celo v promilih od vojnih ujetnikov. Je pa en zanimiv fenomen, da jih v sovjetskem ujetništvu umre tam okrog 35%, še bolj zanimivo je pa to, da v Titovem ujetništvu umre več kot pol nemških vojnih ujetnikov. In to je ena zelo zanimiva, recimo tekmovalna karakteristika, ker je Andreas Grof Razumovski je v svoji imenitni knjigi napisal pač, da je Tito imel ubijalsko obdobje, ki je hujše od Stalina. Potem se pa za razliko od Hitlerja in Stalina ubijalsko umiri in pač vlada. Ampak skratka, ta fenomen najhujšega morišča nemških vojnih ujetnikov. Drug fenomen je nemška manjšina, je od 195 tisoč, ki so izstali v Jugoslaviji, je okrog 64 tisoč pobitih. Tukaj govorimo o civilistih. Se pravi, več kot 30%. Tudi te odstotke bo treba primerjati za vsem izgonom nemških manjšin iz vzhodne Evrope. In seveda tretji odstotek, ki se nas pa najbolj tiče, če pogledamo knjigo Lovra Šturma in soavtorjev o ranjencih, invalidih in bolnikih, je odstotek mrtvih 85%. In zdaj naslednja racionalna številka, če je okrog 13.500 po vojni pobitih slovenskih vojnih ujetnikov iz protikomunističnih formacij in če z enim pregledom lahko domnevamo, da jih kaj dost več kot 15.000 niso dobili v roke, se pravi smrtnost približno 90%. To so vse številke, ki nas peljajo naprej k temu, da začnemo pač normalno razmišljati in vidimo, da sta uničevalni koncentracijski taborišči v Teharjah in Šentvidu najhujši uničevalni taborišči za Slovence v vseh treh totalitarnih režimih, vsako s po nekajkrat več smrtnimi žrtvami kot Auschwitz, Dachau, Mauthausen in tako naprej. Ampak to je eno zelo enostavno soočenje, se pravi ta zanikanje realnosti in pa realnost, ki prihaja k nam in o kateri se je treba pogovarjati, jaz mislim, v tem duhu, kot se danes tukaj, za nekaj upoštevanja tega okvira človeškega dostojanstva, pravne države, človekovih pravic, obsodbe totalitarizma, razlike med demokracijo in totalitarizmom in tako naprej. Povsem jasno je, da je ta izguba realnosti pravzaprav obupna. Poglejte, mi, ko začenjamo ta pojem ustaje, ki ga bomo zdaj začeli prodajati, ne v javni rabi, ustaje jasno potem, ko je konc pakta Ribbentrop-Molotov oziroma Hitler-Stalin, potem imamo decembrsko ustajo, ki povzroči za posledično več kot 1000 mrtvih. Imamo pomladno ustajo leta 1962 v ljubljanski provinci, ki ima tudi posledično nekaj 1000 mrtvih. Največja katastrofa se je seveda ustaja na Primorskem po kapitulaciji Italije, kjer ima verjetno 5 do 10 tisoč mrtvih posledicov. Potem imamo brezglavo množično mobilizacijo v jeseni 1944, ki povzroči strahoten masaker, ko se partizani prvič srečajo z resnim vojskovanjem in tako naprej. To so vse stvari, kjer kažejo, da je dejansko ta kapilarni sistem falsifikata, potvorbe in tako naprej, treba kapilarno se z njim soočiti. To pomeni, da je tukaj delo za stroko, v javnem prostoru je pa seveda te razprodaje take in drugačne lahko druge. Jaz bi tukaj zdaj zaključil oziroma sklenil z pravzaprav nadaljevanjem te zgodbe o naših medsebojnih razmerjih. V del te zgodbe v izjavi leta 2005 je bil tudi moj prihod na mesto direktorja Muzeja novejše zgodovine Slovenije in dva podpisana, takrat skratka kolega Pirjoc in Repes, ta me lansko leto označila prvi, kot, da sem politično škodljiv, po kolegovem mnenju, po Repetovem mnenju sem pa prestrp, pa ideološko obremenjena, ne? In je posledica ta pač, da nisem več direktor, ampak še bolj zanimiv dogodek v teh naših pogovarjenih je pa seveda 24. junij leta 2007. Takrat smo s kolegi iz Vojaškega muzeja in Policijskega muzeja na gradu odprli razstavo o osamosvojitvi Slovenije, ki je bila tisti dan zaprta. Se pravi, to je največje cenzurno dejanje v slovenskem muzejstvu po zaprtju ene razstave
gospoda Goršeta v 70-ih letih. To je šlo mimo, ampak potem se je pa 3 leta nekaj dogajalo in se je verjetno volumen več kot 1 milijon evrov iz mestne občine lansiral v en projekt, ki se mu reče Zgodovina Slovencev in ki je bil idejno aranžiran po istem avtorju, milozvočnem, miloglasnem, milovidnem, ki ga je že omenjal kolega Grdina. In če greste na, zakaj je tudi slovenska zgodovina problem? Če daš na začetek razstave vsa človeška obdobja do Rimljanov na 5 metrov, če daš cel srednji vek na 10 metrov in če daš 20. stoletju 40 metrov, to pomeni, da je nekaj narobe. Ne more 100 let vagati toliko kot teh, recimo, nekaj 10.000 let homo sapiensa na te, v teh krajih. In je pa zanimivo še nekaj. Imamo piščalko iz Hudih jam, imamo barjansko kolo in imamo vaško situlo. To so razmeroma kulturni, tudi eksportno rentabilni civilizacijski produkti. Potem se nam pojavi feudalizem, cerkev, kmetje, mesta. Vsak ima približno 2 strani besedila. In kaj se pa pojavi v 20. stoletju, se pa se skoraj za vsako temo je po 10 strani besedila. Se pravi, neznosna stiska, kaj bi radi povedali, ampak kaj so pa predmeti? Če odmislimo kipa, tita in kardelja, so predmeti samokolanca, moped in tovornjak. In poglejte, tukaj je tisti problem, kjer je treba to zgodovino normalno jemati. 20. stoletje ni usodno stoletje slovenske zgodovine. Iz njega nismo prišli neuspešni, je pa strašno težko, če ti nekdo poskuša z tonami besed in tonami mopedov, tovornjakov in šajterk povedati, da je to nekaj velikega, a ne gre. In zato je tisti temeljni dogovor, ki je v stroki potreben, je seveda upeljava novih besed. Ne? Lahko rečemo tudi temu nove ideologije ali kakorkoli, ampak za razčiščenje, za opredelitev je pač bilo tudi v tem prostoru omenjeno so besede genocid, klasicid, kulturocid, rasizem, na drugi strani pa upori proti totalitarnim pojavom in uničenju civilizacije, ki jih ne poznamo. Se pravi, upori proti titoizmu so ravno toliko vredni kot upori proti fašizmu in nacionalsocializmu in dejstvo je, da je slovenski vzpon leta 1991 največ vreden, ker smo to nasilno logiko človeškega razvoja in obračunavanja zavrnili tako, da smo za razliko od drugih jugoslovanskih narodov uspeli se osamosvojiti v nekrvavi vojni. In to je en civilizacijski dokaz, ki bi bil čas, da mu tudi zgodovinopisje sledi. Se pravi, nam je zdahujsko vzbuja sovraštvo in militarizira, naj pacifizira, kultivira in vzgaja za demokracijo. Hvala lepa. Mislim, da je to zelo ključno, da vse totalitarne režime in pojave ocenjujemo po enakih kriterijih in tukaj se seveda krčevito proti temu postavljajo tisti, ki zagovarjajo prejšnjo zgodovino pisje zaradi tega, ker če postavimo enake kriterije, potem prihajajo vsi ti zločini na dan, ki jih skušajo skrivati. To smo ravno videli na tej oddaji o Svobodilni fronti, ki je, kakor izgleda, vsekakor tako sem bila obveščena, bila cenzurirana od Zveze borcev. Zdaj bi pa prosila za vprašanja, za diskusijske, za predloge, prosim. Ja, prosim. Ampak prosim, ne zdaj ko referato držati, ampak ja, prosim. Vprašanje. Mi vas ne govorimo na se ovih vprašanja. Vprašanje je, zakaj vsi naši voljeni funkcionarji, poslanci in tako naprej prisegajo pri svoji vesti in se zavzemajo po svoji vesti za sprejem. Vest
ima v našemu narodu eno pozitivno prispodobo. Oblikujejo jo pa na pravni fakulteti in na vsemu institucionalnemu sistemu izobraževanja nasledniki revolucionarjev. Ljudje imajo vest in se ne zavedajo, kakšno vest imajo in ravnajo po svoji vesti. Ljudje so prepričani, da ravnajo pravilno v skladu s svojo vestjo. To je problem. Ko bo čas za to, bo treba spremeniti prisego na prisego na zakon, demokratično sprejet zakon v demokratičnem parlamentarnem procesu. Hvala. Prosim. Ja, apropo k vsemu temu, lepo in prav. Smo pričakovali še nekaj več, da se bomo, kolikor se ne da, direktno opredeljevali ob tistih dejstvih, ki so razklali slovenski narod. To je obdobje od leta 1941 dalje. To je tisto obdobje, ki nas žre, ki nas stare, ki nas razdvaja v zadnjem času vedno brzo. V tem obdobju se bom zelo kratek. V tem obdobju mene osebno zanima predvsem vloga, znanje in položaj v medvojnem dogajanju jugoslovanske vojske v domovini. Ta jugoslovanska vojska je imela svoj položaj. Bila je rodina. To je zdaj pa preveč konkretno. Mi smo zdaj postavili zadevo splošno. In smo začeli s to diskusijo, ko bomo enkrat imeli konkretno okroglo mizo o tem vprašanju, kar gotovo je tudi zelo na mestu, potem se bomo zelo konkretno ukvarjali s to tematiko. Razumete, mi smo danes skušali predstaviti težave zgodovino pisja splošno. Nismo pa rekli, da se bomo ukvarjali samo z tem vprašanjem. Kar je absolutno na mestu in jaz mislim, da je to začetek in da se moramo še večkrat srečati, da moramo potem resnično se pogovarjati o različnih poglavjih zgodovine. A mi potem dovolite samo naslednje. Prosim. Da vam dam samo en kratek izvod o tistem, o čemer sem želel govoriti. Ja, lahko date, seveda. Pa ne razumeti na robe. Sebi to že imate, sebi to poznate. Janko bi to še nekaj pozna, gospod Hrvaj, Janko bi to še nekaj pozna, Janko bi to še nekaj pozna, Jože Dželjman pa tudi pozna. Evo, konkretno vprašanje, hvala lepa, en tak izvod lahko dobite zunaj na mizi. Je, govori pa samo Grčanice 1943, spomin in opomin. Ali so vojni zločini v tem času še aktualni ali ne? A lahko mi zdaj nadaljujemo, vi ste to povedali. Prosim, a so še kakšna druga vprašanja? Jaz bi sam... Prosim, gospodla, pred vami pa ste pa vi. Prosim. Bi pa rada ob vsem teh razpravah in teh stvarih samo eno praktično vprašanje, ki pa je verjetno v teh razmerah še zelo težko izvedljivo. Kako spraviti ta pravo učno snov v šole? Mi moramo, dokler še nekaj nas starejših živi, to na nek način prikazati v šoli. S tem se popolnoma strinjam, da je to zelo važno. Jaz bi dala besedo gospodu Grandi. Mislim, da ima tukaj največ izkušenj, kako težko je to. Torej, spoštovana gospa, za to ne samo ti, ki smo tukaj, pa tudi številni drugi smo si prizadevali,
Žal pa ni bil noben pripravljen razumeti, ki je ključen problem. Ključna problema sta dva. En je učiteljski kader. Namreč vi lahko pričakujete karkoli. Če je učitelj, je pač tako orientiran kot je, določen stvari ne bo pripovedoval, jih bo zamolčal ali pa nekaj podobnega. Vi praktično nimate, oziroma praktično nimate mehanizma, da bi učitelja prisilili, kaj bo govoril. Pa kako bo govoril. Vi veste, da danes šolska inšpekcija praktično ne obstaja, ampak gleda samo na to, kako so formulari izpolnjali za rdečo, počrtali za rmeno, ne samo na zgodovini. Šolski inšpektor, na primer, z Remšem, nemško sploh ne zna. S tem vam je veliko povedano o šolstvu, prva točka. Druga točka so učni programi. Neka tema, ki ni v učnih programih, ne more biti zapisana v učbeniku. Z nekim kolegom najmo učbenik, ki bi ščrta ven, smo hotelo vključati noter češko-slovenske odnose, brez katerih vi ne morete razumeti slovenske zgodovine 19. stoletja. Ker tega v učnem programu ni, je to zletelo ven. Konc, amen. Ker učbenik po veljavnih predpisih ne pride skozi. To se pravi, treba je menjati učne programe, ti so problemni učbeniki. In tretja stvar je tudi to, da mora priti v učnih programih do ustrezne strukturiranosti ur. Če vi date drugo svetovno vojno na konc šolskega leta, tega ne bodo obravnavali, ker praktično noben učitelj ne pride do konca. Isto se dogaja s slovensko geografijo, s literaturo, z vsem se dogaja. Kajti zlasti v četrtih gimnazijah se otroci zadnji semester še sam se za maturo pripravljajo. In sploh ne hodijo še šolo ali pa ne znajo. To se pravi, da je treba stvari presukati tudi drugače. Na primer, če bi rekli, da bi moralo biti prvo uro ali pa prvi mesec, pet ur, da bi moralo biti vprašanje slovenske emancipacije v zgodovin, pa bi naredili en kratek kurs od slovenskega preporoda naprej do leta 90, pa bi bilo to noter. Če pa daste to temo pa zadnji teden ali pa zadnji mesec v šoli, pade ven. Pa bo vsak rekel, vse je v učnem programu, je, samo otroci od tega ne pridejo. Tle sta te dva problema in moram reči, da jaz sem predsednik komisije za učbenike. Jaz to že skozi vpijam, pa vsi vpijajo spremen učbenika. Jaz lahko na učbeniku vplivam samo tam, če je datum narobe. In ter drugače pa odvisno, ključno vprašanje je, ali je učna knjiga soglasna z učnim programom. Je obstaja popolna svoboda v interpretaciji danes. Vi lahko napišete v knjigi zelo vulgaren, ti to je prase. Pa praktično tega, razumem, rekel ste nekulturni, tega ne morate več vrti, ker je to njegova svobodna interpretacija od avtorja. Če bo en napisal, da je Tito Rajn pa 1852, to pa lahko vrže ven, ker datum štima. Taka je zgodba. To je ena in druga seveda, kar je pa še najhujši, številni ljudje pričakujejo, da bomo komandirali ljudem, kako ne pišejo. Treba je pisati učbenike, ne? Zakaj eni pričakujejo? Ja, pa dejte ukazati. Vi uprostite, da on se veliko repeta govorili, vi njega ne boste presiljati, kako bo pisal. Lahko pa naredite konkurenčni učbenik. Za gospodinstvo, ne, za šesti razred je šest učbenikov. Ne? Zakaj ne jih ne bilo pa še za zgodino šest? Ne? Ne pa to, da imamo kvečem enega ali pa dva. A vidite, tle se stvari narobe lotiti. Mi pravzaprav smo za demokracijo, hoteli bi imeti pa totalitarno oblast v učbenike, ne gre. Treba je narediti konkurence v učbenike, treba je sedaj imeti tudi učitelje, ki bodo odprti in tako naprej. Ne? In tle se dogaja zelo hude stvari. Ne? Veste, ampak se stvari obračajo na boljši, ker danes imate že tudi v osnovnih šolah doktorje znanosti, ki učijo. Torej, imate vi k šoli kakšno vprašanje? Sicer bi dala gospe Valječevi, ker bi takoj odgovorila na to, prosim. Na šolo. Ja, sve to mislim. Jaz se zelo strinjam stanje z vsem, kar si ti povedal, absolutno je učitelj ključen. To, kar si pa rekel o učbenikih, se mi pa zdi, da grem pa zdaj nazaj, dovolite mi, osvinčina 70-ta leta. Priprava se sprememba pravilnika o učbenikih in o učbenikih, o enem bo odločala komisija, ki bo sestavljena na ministrstvu. To se ravno zdaj dogaja, Stane, ti to verjetno poznaš. Torej ne šest učbenikov za zgodovino, ampak en učbenik, o katerem bo odločala komisija na ministrstvu. Če to ni korak nazaj, potem jaz ne vem, kaj je korak nazaj. In temu se je pač treba ukrep. Učitelji, stroka, znanost, kakorkoli že, mislim, da to pač tako ne gre. Karkoli si mislimo o založnikih teh učbenikov, dejstvo je,
da učbenikov mora biti več na voljo in dejansko učitelj mora biti avtonomen. Mora biti avtonomna osebnost, ampak zato mora biti tudi zrela osebnost, opremljena z znanjem, za to gre. To znanje učitelji dobivajo na fakultetah. In zdaj smo spet tukaj, o čemer smo prej govorili. Zdaj smo spet pri tem opozorilu, ki smo ga dali kot opombo španskemu poročilu, ki je pravzaprav povzročilo veliko razburjenje nekaterih naših kolegov, namreč, da seveda na univerzah in šolah so še vedno tisti, ki poučujejo prejšnjo zgodovino pisje. To je en velik problem. Jaz bi samo na kratko, gospod Prunk je končal pri univerzitetnih učiteljih. Jaz bi šel pa višji na akademike. Veliko Rus je v sobotni prilogi pisal nekaj o dolomitski izjavi in da je takrat se začel s politkomisarje v Beku uporabljati. Na kratko sem odgovoril, ne vem, če bo je objavil. Moj bratranc je bil že leta 42 v začetku politkomisar tega Dolomitskega odreda, ki je šel pa na Gorenjski, je bil politkomisar v Kokrškem odredu. No. Če mi bojo pa objavili, pa druga stvar. Ne. Tudi akademiki so taki, ki ne vejo. Hvala. Je res, ja, ja. No, gospod Rus je pač zelo veliko ideološko fiksiran preko svojega porekla družinskega. Pa tudi sicer je torej eno samo lastnost, kar je zelo narodno tu, strašansko antiklerikalni, antikrščanski. Veste, s tema dvema, bi rekel, kleščama je slovenski narod težko prijemati. Slovenski narod je bil, je krščanski bil, je še kukor toliko, ne? In bil je tudi malo klerikalni. In zdaj do teh dveh fenomenov moraš imeti neko empatijo, oživljanje, če češ razlagati. Ne? Jaz ne vem, recimo bom dal en primer, nisem prej v konkretnosti. Mi smo pa tako na Slovenskem grozno razdeljeni na to kristijani pa liberalci. Torej med njimi, mimostu, jaz tega ne poznam pa nobenem drugem narodu velikem, pa veste, v Nemčiji se že po drugi svetovni vojni nikdar ne prepirajo več, ti si klerikalist, ti si liberalist. Jaz sem bil veliko let študent, pa potem tudi profesor, tam kvečem v obliki vica, kakšni tako reče. Tu pri nas je pa tudi tako že zelo, prej kolega Granda o tem govoril. A ne? Tako da gospod Rus ima tukaj ne, karkoli katoliškega, se mu že zasveti, ali se mu stemni, ne, in potem tako govori, pa dobro je, se on zgodovinarsko ni kvalificiran. Ne, delati ste svoje sistem samoupravljanja in tako naprej, tam bi lahko še kaj govoril. Veste, nekateri, vse to posod, imajo veliko v sebi zavest, da oni pravzaprav prav vejo in da morajo kar vse poučevati.